Hola. Ah. Vse posnet. Vse je posnet že. Ne, obveščevalna ga je posnela. Se veš, da obveščevalna snema samo objavit nočjo. Zakaj pa še jaz snemal? Ti, poslušaj. Celo noč so me napadali, kurbe. A? Saj sem ti rekel, da te bojo napadli. Napadli so sedež stranke Naprej Slovenija. A veš to? Danes ponoči so napadali sedež stranke Naprej Slovenija. Kdo je to poslal? Ja, kdo je to poslal? Vse sem prebral. Ja, ja, pa na koncu je napisal, da se bo zmešalo od vse sreče. Ti, poslušaj, a si videl, sem vodo potegnil, veš, kaj sem delal? Usral sem se. Ja, poslušaj ti, dirkač, a veš, kam sem se usral? Nacionalnemu preiskovalnemu uradu na glavo! Ti, veš kaj, mojega sem jaz že analiziral, pojedel sem jih, zdaj sem jih posral. Razumeš, svojega ne analizirajo, budale neumne, cel svet je gledal, kaj so delali po noč. Jaz sem SOS pošiljal celo noč, bote, celo noč SOS v nebo. Vse, v veliki 8 pošiljal SOS. Noben me ni rešil, pizda, razumeš? Sam Bog me je prišel rešit. Zajebal sem jih, razumeš? Ne jaz, Bog. Bog si je dol spustil. Poslušaj, ponoči, zamenjal sem ritem, ponoči bom po koncu, podnevi spim. Pa v saporu sem zdaj, v hišnem saporu že 2 dni, a nisi opazil? Tako da prid zapornika obiskat, da ne, lega. Kaj? Avto je od Nade. Nada je tule pri meni, drugače. Ja. Sam drek mi meša. Kaj? Kako bom zaribal?
Ej, ob 12. sem rekel, da ne mi pošljajo Simona Turčiča, unega policaja, ki je nad mano črno magijo delal. To je mi zadnja šansa, da se rešijo. Jaz sem poslal včeraj na sedež Združenih narodov za človekove pravice, dokumente. Za mene, pa za Nedžeta Lovića, bomo zaprosili za azil na ruski ambasadi. Ja, Nedžad Lović. Lović, Lović. Da se ti lahko pošljem uradni naslovnik, dole za njega pa dol pokojo v Bosni. In to dela srbski Telekom, ki delajo za CIA. In deli naši tudi za CIA delajo. Za Američane. Nedžad je bil pa v Ljubljani in so ga tudi oni z mikrovalovi pobijajo ljudi, razumeš? In zdaj se je dokumentiran to. To že cel svet ve, razumeš? Ti naši so v vakumu, oni so toliko neumni, da ne vejo, da je že cel svet ve, sam še oni ne. Ti bom poslal ne par člankov. V glavnem bi bilo fajn, da danes prideš sem, zato ker bo treba nekaj ukrepati, ne. Jaz sem včeraj klical na Telekom, so se tako posrali. Danes bomo pa mogli na policijo iti, veš. Zato, da vidimo, kjeri so opustili dolžnost ravnanja. Kaj? Nedžad je dol, zdaj vprašanje, treba je takoj poslati na rusko ambasado, da se ga zaščiti, ker ga streljajo že 10 mesecev, pizda, sam čudež je, da živi. Danes so ga tudi streljali celo noč, pa vudu delajo nad mano, razumeš? Pa nad njemu tudi. Kaj? To vudu te ubije, kaj je slabo. To je črna magija. A ti snor. Ti snor, pizda. To je witchcraft, to je fairy sun, to so kabala. Satanizem, pizda. To te je ena tegnota, star. Jaz sem bil not, jaz vem. Policist Turši Cimon je nad mano delal črno magijo, razumeš? Ne mi govori, da te vudu brani, če sem knjigo bral o čarovništvu. Mario Potočnik je ima doma v stanovanju, kar ne grejo pogledati iz Murske Sobote. Ta je tudi čarovnik. Razumeš, meni vse prisluškuje, razumeš, včeraj je dvakrat pokal. 15:04 sem šel jaz v Zlato jamo in nad mojo hišo gor je pokal. Pok, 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 pok. Ene 5 minut je bila bitka. Je bil še dan. Pa zjutraj pa še enkrat, pa na drugi strani čez Savo je bilo pa pok, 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 pok. Pok, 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 tako eno minuto, 15 do 6. Tako da ne vem, kaj se jim dogaja. Ha? Ma ne, oni so zamudili, razumeš, jaz sem jih razorožil, oni so nagi, goli so zdaj, razumeš. Zdaj prestrežajo mi vso pošto, zmenili so se, da bojo na Facebooku dol brisali, jaz sem včeraj poslal na ene 50 naslovov. Zdaj mi pa zanima, če so oni od Facebooka kupili, da bo to zakril. Če so to naredili, moš ti nujno pride sem do mene. Jaz bom v hišnem saporu do nadaljnega, je ti jasno? Se ne premaknem niti milimetra, pa naj me tlele skurijo, bom doma umrl, ne grem nikamor. Tako da ogledala rabim, zato ker me prek satelita kurijo. Zato ker stal me več ne upajo, ker obveščevalna je, vojaška obveščevalna ve za to, specialna enota policije ve za to, NPU ve za to, vse vejo za to. Tako da zdaj bojo mogli pogruntati, s katerega satelita meni radiacijo povzroči. Radiacija je pa taka, da kaj da prišel za 6 ur na kemoterapijo. To so mi danes delali od ponoči do 6 zjutraj. Nič me niso, sebe so sfukali, budale neumne. Oni so se spravili na napačnega.
Vse je šlo že na 50 naslovov, razumeš, oni morajo Facebook ukiniti, če hoče tole zakriti, oni so budale. Jaz Facebooku vladam bolj pa Matic Šilc, ki me izdaja, ki me je izdal cilj, da sem mi uničil 7 let arhiva. Tata malo je šel čez en poseben program, cije, ne, Mind Control, ali je šel čez Monarh in so ga rekrutirali zdaj za detektiva. Mulci čist nevzgojen, tle po kranj po diskačih hod, nesraman, razumeš, noben ga ne mara in ga obveščevalno plačuje, mu daje par jurčkov, da nas izdaja za cijo. 20 ljudi izdal lansklet, ko sem ga izsledil, ko se vidi, če otipkaš noter, doti sledi in vrže njega ven. Razumeš, izdajalce imamo tle pezda, par metrov okrog nas. Hekar je pa čarovence, te bo mu polovil. Obveščevalni sem povedal, da ne grejo pogledati, kam grejo 10 000 splavljenih otrok material. A gre to na kompost, a gre na smeti, a gre v Ljubljanco, a ima kdo požrtijo po noč v satanističnih obredih. Ja. To ne razbrskajo. Pa povedal sem jim, kva ne pahor naredi, ko so tretja svetovna vojna začela. Mene bojo čist premir pustili. Če pa kakšen bedak, ki je po svojem mislu, bo pa tako crknil, da se mu še sane nekako crknil. Tako da ne vem, malo oči da je na pecle, vsekakor vsi vejo in tega ne morajo skriti, to, kar so mi da danes z neče, da se pogovarjali, šlo centralni računalnik NSA, ki ga ima sam Amerika, in zdaj jih bojo začeli selovati, ne, obveščevalne agencije našo budaleštino, udbaško. Razumeš? In jim najredali. Zdaj so oni izgubili igre, zdaj oni išijo druge igravce, kdo bo tlela vodo Slovenijo. Obveščevalno smo premagali, štekaš ti to, da ne moraš drugače državo vod, kakor da obveščevalno se zuješ. Ja. Tako da bod previden, zdaj se moramo povezati, ti už mogo do mene prijeti, pa na policijo bomo malo klicali, ne. Zakva mi ni prišel noben rešovati, če sem 8 ur SOS znak sporočil, še avioni so videli, 5 jih je preletel po noč. In nič. A ni to mednarodni znak za klic v sili, ko se človek več ne more braniti? Je. A so to oni malo budale, a kva? Ja. A? Ja. No, vidiš, da so budale. A veš, drž ga, bil ga, budalo! Ti, dej pri dos do mene, pa vreja pa mi dve Rosfreje malo iskati po Sloveniji. Jebal jim bom mater, vse satelite bom dol sklato in to z Rosfrejem. Pizda jim mater na ega. Cija bo nas pobijala, pa Srbija. So normalen, a kva? Nema više. Dosta za jebancije. Zdaj da bomo metlo vzeli, vse bomo pomedali. Čisto vse. Ena podgana ne bo ostala v Ljubljani, zapomni se. Niti ena. Kolik bomo to, kolega? Evo, to je to. Včeraj so mi računalnik se sul po noč. Ob dveh sem imel napad. 15 do treh. Do ne treh sem napadal. V pol štirah so mi računalnik zablokirali, sem šel spati, zjutraj ga nisem mogel prižgati. Internet ni delal, ne tako, ne drugač. Ključim jaz na Telekom, 080 000, ne, pa pa mi dajo na čakanje enkrat, dvakrat, trikrat, štirkrat, petkrat, šestkrat, sedemkrat, osemkrat, 15-krat, pa sem pa držal klic in se javlja po 15 minutah. Ja, Tjaša tukaj, se vi malo zafrkavate, za kjer ga pa delate? 25 minut sem čakal na informacije, da bo to vid dvignel. Moja punca je 10 let nazaj delala na Telekom, 600 klicov je mogla narediti v službi. Noben ni smel čakati več kot minuto pa pol. Si, kakva vi meni delate, za kva mi linijo blokirate že en let pa pol? Jo, to pa mi dajte tehnično, sem rekel, gospa. Sem rekel, vso storilstvo ste. A vam je to jasno, da mi zrihtate linije nazaj? Pa pogledajte, kdo se mi zafrkava. Si ta malo srala, pa sem mi pa rekel, pa pogovor se snema. Ja, če se snema, pa jaz lahko prekine. Se rekel, ne, ne moraš prekinti. Da bo dala naumna. Se obveščevalno se snema, veš, ko izkoriščajo te punce mehne, pizda, jim dajo malo denarja, pa fukajo te na naše ženske udbaši, razumeš? Jaz bom tele, ko hodijo po noč nami streljati, bom najdel v hotelih spijo, pizda. Čez dan. Ob 8 grejo spati, pa ob 4 ustane. Najdu ga bomo, razumeš, pizda, ki sam je 5 hotelov v Sloveniji. Kjem šel pa, ko se vstal, mi rekel, kaj je ta stara, ti kao plača, ma te gubec razbijem. A ti ješ, da jih bom fizično najdu, ti le. V glavnem... Pošitak v sebe. Požrl bojo svoj drek, vsi ošli na kolena,
Bežal bojo eni kot norci. To niso več ljudje, pa oni počnejo, razumeš? To niso več ljudje, oni so naredili napad na človeštvo, ne zavede, v hipnozi pizda, visolci jih vodijo, ardo, ne vem. Veš, kaj oni delajo, jaz ti bom zdaj poslal 5 strani, to si priber, to je sveže. To je sveže, to je edin dokument v slovenščini. Je pa mednarodno veljaven. In teh žrtov je v Sloveniji ene 50 tisoč jih streljajo z mikrovlojo, kukor jih hoče. In ne par enot obstaja v Sloveniji, jih zavta, če je pa kakšna velika riba, tako sem jaz, pa ti ga pa satelita. A ti jasno? In zato so milijardo pa pol pufa vzeli, ker morajo plačevati najem satelitov. Nobene krize ni, ozumeš, on se zmišljuje umr, on ga bomo s kožo slikali. Kabalist pizda, par tri laterali, kaj je že vas le? Najbolj, da mi se umeš, da te vlada pošljamo. A? Najbolj, da jaz se ti mišljati, pa mi že imamo satelite gor, budala, ti moš biti sam parjato za eno državo, ko ima satelit in se zmeniš, da te varuje. Kaj je s tabo? Sti neumen, mi ni novo denarja za satelit. Pa tudi pustil ga ne pcija, da ga kudala s ti strelija. Malo razmišljaj, imaj mu tole lobajno imaj, za kaj uporabim ga, ne sam za vice pokat. V glavnem, dej, ne vem, no, razumeš, zdaj že 2 noči nisem spal in po noci sem melatonin delal, zdaj me bojo zmatrali. Še en dan zdržim, dan sem komaj preživel ta stara, veš, to niso heci. Komaj sem preživel. To je hujš, kot kar če bi šel na obsevanje za raka. Je, prid sem, boš zaradi mene spal, boš videl, vse veš. A prav zdaj tvoja bajta je pa žarela po noč? Tamara. Do tile nisem pričal. A res? Ja, glej, nisem je uno, to pa obseval. Ja, to, lej, ti pridi do mene, pa dala izjava, pa na policijo klicala, pa en pa šel sem, ne? A? Kam je šla? Aha. Ja, popa bo doma, ne? Je doma. V glavnem, jaz sem v saporu, ti si pa tudi zdaj v saporu. Ja. Zdaj pa v bunkeru bod, pa pet na internet, pa vsem vse povej, zdaj ti bom zdaj ta dokument poslal. 5 strani, to si prever, pa se pa slišva. No, čau. Ajde. Kdim jaz dal čau, reče se živjo. Živjo. Ja, se si Italijana, Sloven.